Jako Vujčiča. Seveda pri teh borcih težko izbrskati podatke, kajti ni podatkov na internetu, tako da se potem vse skupaj prenaša tako kot gluhi telefon iz ušesa na uho. Ja, tako je. Ne, tako da gledalci, prosim, ne nam zameriti. Nimamo vseh točnih podatkov, ker se veliko amaterskih borb tudi ne zapiše. Ampak, kot sva že nekakrat danes povedala, na koncu je pomembno tisto, kar se dogaja v kletki. In za enkrat je dogajanje izjemno. Cilke seveda poskuša. Močno koleno, vendar je odlično. Jaka Vujčič. Jaka pa, se pravičujem. Ja, podobno kot brat, ne? Ja. Podobno kot starejši brat. Tudi zelo sta si podobna. Trenutno ga ima v side mountu, vendar Sebastian lahko ostane ob kletki. Ja, kletka mu pomaga, to sem želel dejati, ja. S hrbtom lahko takole pleže po njej, ampak mislim, da mu je, ima en huk. Ja, en huk ima, Jaka Vujčič udarja. Išče hrbet v slogu, lahko rečemo Charlesa Oliveire. Tako je, evo, in imamo. Vzemo hrbet, ali lahko tukaj išče zaključek? Mogoče bi Sebastianu bilo pametno, da ga odnese na stran, vendar že prepozno, mislim, da prepozno. Vzel je hrbet, vzel je hrbet, išče zaključek, ali je pod brado. Tapka, konec je, kakšna predstava Jake Vujčiča. Izjemno. Odlično, kaj reči. Koliko potencijala vidimo danes na Valhalika, ne? Mene preseneča. Mislim, da rekli smo, mogoče smo se pogovarjali, da se malce bojimo za MMA sceno v Sloveniji, vendar po teh borbah do sedaj mislim, da ni strahu. Samo dogodke potrebujemo in Nec naj ne izgubi zagona. Nec ustraje, to je Nec odlično. Ustraje, tako je. V prvi rundi stavljenje je Jaka Vujčič! Jaka Vujčič, Jaka, to je bilo slogo Charlesa Oliveire. Je to nekaj, kar treniraš na treningu? Seveda. Hvala, da mi je na tleh v bistvu najbolj pomembno, v bistvu največ, kaj delam. Ampak... Lahko bi dali predstava brez napake. Recimo, dobro, ena je spodletela, ampak kaj češ, tu sem, tu stojim. Druga zmaga za bratsko navezo, Vujčič, to tebe res še toliko več pomeni, kaj ne? Eda, pa še več pride, ne? Jaka, najljepša hvala, čestitke. Še en aplauz za Vujčiča. Torej, Jaka je zelo zadovoljen zmago, seveda, saj tudi lahko. Omenil je tudi, da veliko del posveča svojega treninga v parterju, kar se je tu poznalo. Mislim, preprosto sem presenečen nad kvaliteto in teh borcev. To nič, meni ne zgleda nič amaterskega. Zgleda mi zelo profesionalno. Kako hitro je splezal na hrbet, noro, no? Prav govorim tudi, meni to ne zgleda nič profesionalno več, mislim ne, nič amatersko, to meni zgleda zelo profesionalno in znanje teh mladcev me preseneča. To je izjemno fluiden jiu-jitsu, bi lahko dejali, ja, brez napake, hitri prehodi, hitro je vzel hrbet, hitro je zaklenil lok, iskal takoj davljene in uspelo mu je, ne vem, Marko, koliko je bilo z minuta in pol tu nekje, morda celo manj. Tako.